To so preprosta vprašanja. Smo s Tomažem Kavčičem, vodjo ekipe OPV Racing, in kot veste, delamo primerjavo med tistimi večjimi in pa tistimi manjšimi ekipami v slovenskem prvenstvu. In najprej za primerjavo, koliko avtov, Tomaž, imate ta vikend na dirki? Ta vikend imamo 3 tukaj v boksih, tako da imamo 2 R2 avtomobila, Peugeota ter R5. Torej 3 avtomobile. Za te 3 avtomobile, koliko mehanikov je potrebnih na sami dirki? Načeloma je tako, nekje za R2 zadostujeta nekje 2, za R5 je pa fajn tudi 3-4, po avtu govorimo. Koliko pa jih imate na tej dirki? Tukaj danes smo trenutno 4, tukaj 5, jutri pa še prijejo pol 1. Prideta 1 ali 2, ne bomo še videli, po potrebi gotov. Ok, druga primerjava, ki me zanima, koliko pneumatik je potrebnih recimo za dirkače v razredu R5 in pa R2, koliko jih vi pripeljete na samo dirko? Ja, mi imamo letos, sodelujemo s Hankokom, tako da imamo support direktno in se pač pneumatike uporabljajo po potrebi. Glede na to, da jutri kaže na nestabilno vreme, zna biti kar zanimiva številka, tako da če bo suho, lahko rečemo, enih 8, če bo še kakšen dež, pa dodamo še kakšne 4, to se pravi 12 na avto. Kar se pa R2 tiče, pa mislim, da tam 8 bi zadostovalo. Na avto, seveda. Super, pa še zadnje vprašanje za primerjavo. Koliko časa vi in vaša ekipa porabite za pripravo enega dirkalnika na takšno dirko, kot je Rally Velenje? Ja, specialka kot R5 terja precej več časa kot nek R2, recimo. R2, narediš po dirki čeke in to je to. R5 pa je potrebno zmeri razstaviti menjalnik, pogledati sklopke, vse te zadeve, pogone, in se kar vzame kakšen dan saj za ta ček, če vse ok govori. Še za primerjavo, Tomaž, v lanski sezoni sva že za mikrofonom govorila, koliko ste lani z 2 dirkalniki na državnem prvenstvu in vseh dirkah, ki ste jih imeli, koliko pneumatik ste kupili oziroma porabili? Mislim, da je bila številka tam okrog 200. Za oba dirkalnika ali za enega posameznega? Ne, za oba bo kar dovolj. Ste vse gume porabili do konca ali ste jih potem kot rabljene prodali, če ni skrivnost to? Ni, ampak več ali manj se porabijo do konca te gume, še po kakšnih testih, karkoli, ampak kaj pa tudi gre tako čez prst naprej. Še vprašanje, koliko rezervnih delov ste porabili? Ali imate kakšno primerjavo, recimo, ni potrebno v finančnih številkah, ampak tako koliko posovin, rok, takšne zadeve? Ja, pri R2 avtomobilu to niti ni problem, ker tudi nismo naredili nekih bajnih kilometrov. Če smo, polosovine, en komplet recimo za R2, pa imaš za sezono 1000-2000 kilometrov, tako da diski, ploščice, take stvari so malo bolj potrošno rubanih 5-6 kompletov diskov, ploščic, za R5 pa isto, še kaj več gotovo. V redu, hvala, Tomaž. Hvala tudi vam. Smo v ekipi IK Sporta oziroma Oplove slovenske ekipe in smo z vodjo Miranom Kacinom preverili, kot že veste, delamo primerjavo med slovenskimi ekipami. In prvo vprašanje, Miran, koliko ljudi je potrebnih za recimo Rally v Velenju, ko imate zgolj en dirkalnik na tej dirki? Koliko mehanikov in vse logistike potrebujete? Ja, tako, potrebujemo 2 mehanika plus enega pomočnika, plus jaz opravljam delo kot vodja ekipe, se pravi ta športni del je v mojih rokah, mehanični del pa je prevzel brat Igor, in plus tega ima še 2 mehanika, se pravi enega mehanika in enega pomočnika. Koliko pneumatik je za eno takšno dirko, kot je recimo v Velenjah, vidimo spremenljive razmere, potrebno pravzaprav, koliko jih imate s seboj za en dirkalnik? Ja, nisem prav štev, ampak mislim, da nekje vseh gum noter je 24 komadov, od tega je 1/3 novih gum, predvsem pa po zmeseh, se pravi 21, 11 in dežne gume, prav vsakih po 6 komadov plus še nekaj rezerve. Rezervnih delov, koliko je potrebno za en takšen dirkalnik na dirko, da je to optimalen paket? Ja, zdaj, če bi hotel, da je to čisto 100%, bi mogli imeti še en avto skoraj v kosih s sabo, ampak imamo v glavnem vse vitalne
vitalne dele s seboj, nekaj karoserijskih, nekaj delov podvozja in ostalih potrebnih stvari. Seveda na srečo imamo v delavnici še en isti avto, tako da če bi bila potreba, lahko tudi kak del bi vzeli še z tega avtomobila. Vendar na dirkah, kot je tak enodnevna, je zelo malo možnosti, da boš med samo dirko kaj hujšega lahko popravil, ker če se kaj več zgodi, saj kar se tiče karambola, verjetno stane avto na hitrostni preizkušnji je konc. Tam, kjer so podvodnevne dirke, pa računamo s tem, da imaš dovolj, da lahko avto sposobi za naslednji dan. Pa še eno zadnje vprašanje. Koliko gum ste recimo v lanski sezoni porabili za projekt, recimo naprimer državnega prvenstva ali pa recimo za Opel nemški pokal, v katerem je vaš voznik Tim Novak nastopal v lanski sezoni? Koliko je potrebnih za sezono? Lahko za tema vem, da smo porabili čez 40 pneumatik novih, se pravi s tem, da imeli smo jih okoli 50 komadov, porabili smo jih čez 40, seveda bila je kar nekako sezona dobra, da ni bilo preveč mešanih dirk, kar pomeni, da bi na isti dirk lahko uporabili ali pa porabili tudi do 12 gum, če bi bilo suho en dan mokro. Tako je pa nekje povprečje tudi slovenskega prvenstva, če računamo za dolge dirke po 6 gum, pa za krajše dirke po 4 gume, tako da se tam številka vrti okoli 30 komadov. Ok, pa še zadnje vprašanje za dirkalnik. Koliko ur dela je potrebnih pred samo dirko, preden se lahko sploh podate na reli v recimo Velenju? Ja, to je zelo odvisno, nek povprečk, govorim samo za pregled avtomobila in tisto osnovno vzdrževanje, se pravi po dirki, priprava pred dirko je nekje dva delovna dneva, se pravi po osnor, se pravi nekje okoli 15 ur dejanskega. Velik del odpade prav na čiščenje vozila, seveda to je pa zelo odvisno od po kakšni dirki se vrnemo domov, je bila ta blatna ali pa deževna, vendar kot sem rekel, nek povprečk celoletni je nekje 15 ur po vozilu, se pravi pregleda in priprave za naslednjo dirko. To je brez računanih revizij ali dodatnih stvari, ki mogoče pridejo, ali kakšna kleparska ali ličarska dela, ki so potrebna. Ok, hvala, vso srečo vam in pa vašemu varovancu v Velenju. Najlepša hvala. Tukaj smo v servisni coni. Kot vidite, vreme je izredno prijazno vsem tekmovalcem in gledalcem, ampak naše delo poteka naprej. Delamo, kot smo že omenili, primerjavo med tistimi močnejšimi in tistimi manjšimi ekipami v slovenskem državnem prvenstvu in tokrat smo z Domanom Buhom in Rebeko Kobal, predstavnikoma v diviziji 1. In prvo vprašanje, Doman, koliko pneumatik ste pripeljali s seboj na dirko v Velenje? 6 svojih, 4 pa prijatelj posodil na Feldner. To bomo še za dež. Se pravi, imate gume za suho in za dež? Ja, imamo. Ok, zanima me, koliko mehanikov v bistvu in celotne ekipe imate s seboj na dirki? Sta sama ali imate kakšne mehanike in koliko jih je? Ja, tukaj sva sama post, pa še v dobeh Četa, pa še Evgen, ki itak ne sme manjkati. To je pa pol počas že to. Kakšen se še drug dan najde. Ok, torej gre za manjšo ekipo. Me pa še zanima, koliko časa vi vložite v pripravo dirkalnika pred samo dirko, koliko pred samo dirko je potrebno dela in vsega, preden se sploh lahko odpravite na dirko, naprimer v Velenje? Pred to dirko je bilo še kar v redu, pred Ajdovšno je bilo pa veliko časa treba, ker je motor zaribal. Smo mogli še tisto pripravljati, je bilo do zadnjega dneva 10 zvečer, poj pa zlaufali. V redu, pa za primerjavo, kaj veste, koliko pneumatik ste lani pokurili v celi sezoni, govoriva za reli? Ja, 6 gum za celo sezono. Ok, pa še koliko je bilo rezervnih delov, ne govoriva, če ste se imeli nesrečo, ampak samo z vzdrževanjem dirkalnika? Ja, tiste je bilo pa kar nekaj več rezervnih delov. Ok, to bi bilo vse. Doman, hvala za pogovor in vso srečo na dirki. Hvala. Z nami Luka Brus, predstavnik v Jugo pokalu, tretji uvrščeni na prvi dirki na reli v Vipavski dolini. Luka, gre za manjšo ekipo, pa me zanima, koliko mehanikov in ljudi pripeljete s seboj na reli? Zaenkrat ponovadi imam 3 sabo.
Je, več ali manj je zadost. Če jih je preveč, se hitro gužva naredi pol v boksih in tudi ni narejen tako, kaj treba. Tako da je boljše, da je kakšen manj, pa je saj narejen tako, kaj treba. Koliko pa seboj pripeljate recimo pneumatik za Rally Velenje in pa rezervnih delov za vašega juga? Rezervnih delov je dosti od podvozja, končniki, roke, take stvari. Gumije pa imam pa 8 suhih sabo, 4 za mokro in 4 mehkejše. Glede na to, da to ni vaša prva sezona, nekaj kilometrov že imate, me zanima iz izkušenj, koliko pneumatik na sezono porabite, če opravite recimo vseh 6 dirk državnega prvenstva? Ja, jih gre okoli 80 gum, sem jih do zdaj na sezono porabil. Ok, pa še vprašanje, koliko časa vi preživite v delavnici z ekipo pred samo dirko, preden se sploh podate na rally, koliko ur, noči, vikendov je potrebnih za to? Zdajle, čisto iskreno povedano, pred Rallyjem Velenje je bilo zelo pestro, smo imeli 14 dni trdega dela, tako da je bilo kar nekaj nočnih in direkt zjutraj na šiht. Kaj pa je bila težava, če ni skrivnost? Imeli smo problem z menjalnikom, nismo vedeli, kje olje puša. Tako da pa smo zadnji dan pred odhodom na dirko smo pa tudi to rešili. V redu, hvala za pogovor in vso srečo na dirki. Hvala lepa. Z nami Miran Škarjanc, vodja Jazonove ekipe in pa hkrati tudi dobavitelj D-Makovih pneumatik v slovenskem prvenstvu, tokrat v dvojni vlogi. Kakšno je vaše delo na tej dirki, glede na to, da skrbite za dirkalnik in pa tudi posadke opremljate s pneumatikami? Koliko dela je potrebnega za prihod recimo na dirko v Velenje? Ja, zdaj dela je raznovrstno je. Ena stvar je povezavi z klubom Autosport Jazon, kjer je 22 voznikov, je s tem kar nekaj dela. Druga stvar je z avtomobilom, ki je v lasti, in pa potem z D-Makovimi pneumatikami, kjer se stvari, moram reči, rapidno spreminjajo. No? In vse skupaj to zahteva kar veliko dela za en rally. Ok, koliko pneumatik pripeljete seboj na rally v Velenje za vaš avto in pa za vse skupaj, ki jim dobavljate to pneumatike v prvenstvu v letošnji sezoni? Ja, trenutno za Rally Velenje, kjer je napoved taka, kot smo jo zdaj deležni, je pneumatik, imamo približno 80 komadov. To je en tak minimum, bi rekel, še vedno premalo. Ampak zaenkrat delamo s tem in bomo v naslednjih rallyjih to asortiment še povečevali. Koliko voznikov pa opremljate na tej dirki z D-Makovimi pneumatikami, če ni skrivnost? V glavnem imamo zdaj zastopnike v diviziji 1, to je v diviziji do 1400 kubikov. Pogovarjamo se tudi z nekaterimi vozniki v R2, tako da počasi zdaj z novimi pneumatikami D-Mac, ki so narejeni v Angliji, ki se delajo v Vonovih tovarnah, se je pač kakovost izboljšala, še vedno so cenovno konkurenčni in čedalje več ljudi voznikov se odloča za to. Kakšne pa so vaša pričakovanja glede vašega voznika s Škodo Fabio na tej dirki? Za Jakata je to drugi rally v bistvu, tako da smo realni, mislim, da uživa, saj po Vipavi so bile njegove izjave take in tako smo prišli tudi v Velenje. Pričakovanj nekih velikih nimamo, prišli smo se učiti. V redu, potem pa vso srečo vam in vašemu varovancu na Rallyju Velenje. Hvala lepa. Thank you very much and good luck for the next races.